kako lahko bolj zasijemo. Da se nehamo oklepati stvari, ker takrat smo že zgrešili, ker stvari niso tarča, temveč ste tarča vi, vaša najbolj notranja bit, ne prelepa hiša, temveč prelepi vi, ne kopica denarja, temveč bogati vi. Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi, kako, kaj danes uživate svoje življenje na polno? Ste to, kdo ste v resnici? Živite vsem svojim srcem, polnjostjo, pristnostjo, zdaj v tem trenutku. Ste zasidrani v to čarobnost našega planeta in zdaj je vaš čas, da še bolj zasijete, da še bolj zacvetemo v vsem našem seju, zato, ker nas Mati Zemlja potrebuje. Potrebuje, da skupaj dvigujemo vibracijo in izražamo to ljubezen, ki jo imamo v srcu tudi navzven. Tu ste zato, da bi bili srečni, tu ste zato, da bi bili, da bi radostno rasli in tu ste zato, da bi bili igrivi, zadovoljni, da bi se zabavali, tako bi rekel Abraham. In zdaj je naš čas, da še bolj izražam to pristnost in polno življenja, da se povežemo s svojim srcem, da smo v centru, da smo v polnosti in pristnosti, to, kdo smo z vsem srcem. Naša unikatnost je izjemno pomembna. In zdaj je naš čas, da še bolj izražamo, da še bolj cvetimo, da še bolj žarimo vso to našo notranjo pristnost, lepoto in seveda sijaj in svetlobo. Upam, da že imate pripravljeno svojo kavico in cilj. Potem pa gremo na vprašanje tega tema. To škatlo že poznate, ne? In vprašanje tega tedna je, kako lahko še bolj zasijemo? Kako še lahko bolj sledimo svojemu sijaju, kako smo lahko še bolj svetli, kako smo lahko še bolj ljubezen, torej, kako lahko še bolj zasijemo. Začeli pa bomo z našimi Ošozen tarot kartami. Živite, smejte se in praznujte. In ko sem vprašala, kako lahko še bolj sijemo, poglejte, katero karto smo dobili, če ni to zanimivo. Skopuh, kaj vidite vse te darove nakopičene okoli te ženske, kako je ukičena s tem peresom in krznom in potem tu zadaj se vidi, kako si je ta svetlova na vsem. Zdaj pa še vam preberem. Torej, Maurice, fizični svet, mala arkana, skopuh. V trenutku, ko postanete skopuški, se zaprete osnovnemu življenjskemu fenomenu, širjenju, dajanju. V trenutku, ko se začnete oklepati stvari, ste že zgrešili tarčo. Zgrešili ste. Ker stvari niso tarča, temveč ste tarča vi, vaša najbolj notranja bit, ne prelepa hiša, temveč prelepi vi, ne kopica denarja, temveč bogati vi in ne številne stvari, temveč odprta bit, ki je dovzetna za milijon stvari. Ta ženska je okoli sebe zgradila trdnjavo in se oklepa vse lastnine, za katero meni, da je njen zaklad. V resnici si je nakopičila toliko stvari, s katerimi se diči, vključno s peresi in krznom živih biti, da je med naprezanjem postala grda. Karta nas izziva, naj si ogledamo, česa se oklepamo in kaj si lastimo, kar se nam zdi tako dragoceno, da je to treba zavarovati s trdnjavskim obzidjem. Ni treba, da gre za zajetno stanje na računu ali škatlo z dragulji. Lahko je kaj tako preprostega, kot je namenjanje časa prijatelju ali tveganje, da bi izpovedali ljubezen drugemu. Kakor izvir, ki ga zapečatijo in se zaradi neuporabe voda v njem ustavi. Tudi naši zakladi potemnijo in ostanejo brez vrednosti, če jih nočemo razdajati. Ne glede na to, česa se oklepate, pomnite, da tega ne morete vzeti s seboj. Razrahljajte oprijem
in občutite svobodo ter širino, ki jo lahko prinese dalje. Torej, kako lahko še bolj zasijemo, da razrahljamo prijem in občutimo svobodo ter širino, ki jo lahko prinese dajanje. Potem pa še enkrat isti odgovor, kako lahko bolj zasijemo. Da se nehamo oklepati stvari, ker takrat smo že zgrešili, ker stvari niso tarča, temveč ste tarča vi, vaša najbolj notranja bit, ne prelepa hiša, temveč prelepi vi, ne kopica denarja, temveč bogati vi, ne številne stvari, temveč odprta bit, ki je dovzetna za milijon stvari. Torej, kako lahko bolj zasijemo, da smo mi bogati, da smo mi dovzetni, da začutimo milijon stvari, milijon čarobnosti, ki je zdaj okoli nas. Seveda, živimo v izobilju, živimo v obilju, to je v naši naravi, ampak to ni namen. Namen je, da smo mi lepi navznoter, da smo povezani z našo najbolj notranjo bitjo, da smo bogati, da smo odprta bit, ki je dovzetna za milijon čarobnosti okoli nas. Hvala, Oša, za čudovit odgovor. Torej, od Oša smo dobili čudovite odgovore, da ne bodimo skubuški, bodimo radodarni s svojim sijajem, bodimo radodarni s svojimi darovi, res jih delimo s svetom, s prijatelji, z vsemi okoli nas, da se tako dviguje naša vibracija. Potem pa imamo naše karte denar in zakon privlačnosti od Ester in Jerry Hicks. In ko sem vprašala, kako lahko sledimo našemu sijaju še malo bolj, sem dobila to čudovito karto. Časa in denarja ne primanjkuje. Kaj takšnega, kot je primanjkljaj, ne obstaja in vsaka pozornost namenjena pomanjkanju česa vedno vzbudi negativno čustvo, ker vam vaše vodstvo sporoča, da ste se oddaljili od svojega širšega, temeljnega razumevanja obilja in dobrobiti. Naj si se osredotočate na pomanjkanje denarja. Ali si predstavljate, da boste živeli le toliko in toliko let, da ste vsak dan bliže zadnjemu dnevu življenja? Ta občutek propada nasprotuje vašemu širšemu razumevanju vaše večne narave. Naša pozornost pomanjkanju česarkoli vedno zbudi negativno čustvo. In to negativno čustvo je naše vodstvo, da se oddaljujemo stran od naših srčnih želja. Torej, poslušamo to naše notranje vodstvo in se potem naravnajmo nazaj na svojo srčno pot. Zdaj pa imamo naše lepe karte zdravljenja z angeli od Dore in Virtue. In ko sem vprašala, kako lahko še bolj sijemo, smo dobili, poglejte, kako sta lepa ta angelčka. Otroci smo dobili odgovor. Angeli vas prosijo, da namenite še več pozornosti svojim otrokom ali pa svojemu notranjemu otroku. Mogoče bodo v vaše življenje kmalu prišli novi otroci. Ta karta je dokaz, da angeli vedo za vašo potrebo po igri, zabavi in za vašo željo, da bi počastili svojega notranjega otroka. Mogoče se boste igrali s svojimi otroki ali pa vnuki. Lahko se boste preprosto zabavali z neko odraslo osebo ali pa boste delali stvari, ki vključujejo pomoč otrokom. Vzemite si nekaj časa in vprašajte svojega notranjega otroka, kako se počuti in kaj bi rad počel. Načrtujte popoldan, koga boste popeljali na izlet. Za nekaj časa spet postanite otrok vi. In si boste dovolili, da bo prišla na dan vaša igrivost.
Pojdite se gugat ali pa spuščat po tobogano na igrišču. Lahko si privoščite popoldanski dremež, narišete kaj s kredo na pločnik ali pa zgradite peščen grad. Torej, povežite se s svojim notranjim otrokom in povežite se z otroci okoli sebe. In res dovolite tej radosti, igrivosti, da se izraža skozi vas. Vprašajte se, kaj potrebuje vaš notranji otrok. In potem idete v naravo, pojdite na izlet, delajte, kaj vam res daje igrivost. Zaživite svoje najbolj pristno in srčno življenje. To pa so karte od Cherry Richardson. Skrbite zase z ljubeznijo, karte za razvajanje samega sebe. In ko sem vprašala, kako lahko še bolj sledimo svojemu sijaju, sem dobila to karto. Umik. Poglejte, kako lepa plaža, kako lepa peščena plaža, morje, čudoviti oblačke, čudovit planet. Torej, umik. Za kratek čas se umaknite. Poslušajte glas svoje duše. To še vam samo moram povedati. Kaj se zavedate, kako močna kreatorka ste v svojem življenju? Kako močen kreator si svojega življenja? Torej, kako močni kreatori smo? Danes si ustvarjamo še več sreče. Bodimo pogumni, ustvarjamo si še več lepega, ker s tem dvigujemo vibracijo celotnega planeta. Cherry, torej umik, za kratek čas se umaknite. Poslušajte glas svoje duše. Zdaj pa še naše zadnje karte. Gremo v Vortex. To pa so karte od Esther in Jerryja Hicksa in to so nauki Abrahama. In ko sem vprašala, kako lahko še bolj sijemo v svojem življenju, sem dobila to karto, poglejte. Torej, nehamo privlačiti v svoje življenje tisto, kar ne želimo, torej neželjeno, s tem, da dajemo pozornost temu, kaj pa si želimo. V angleščini, potem v slovenščini. You cannot read the world of things that bother you. You have got to read your vibration of things that bother you. And when you read your vibration of things that bother you, no things that bother you can come. Torej, naprej bomo kar prvi odstavek. Ne moremo se znebiti stvari, ki nas mučijo. Moramo pa se znebiti te vibracije v sebi od stvari, ki nas mučijo. Torej, znebiti pa se moramo vibracije te stvari, ki nas mučijo. In potem, ko se znebimo vibracije te stvari, ki nas mučijo, nobena stvar, ki nas muči, ne more več priti v naše življenje. Ampak v resnici se ne moreš znebiti ni česar, kaj v tvoji vibraciji. Zato, ker v tem univerzumu ni, da bi lahko bilo kaj izključeno. Ker je to univerzum, ki temelji na privlačenju. The only way to stop attracting something that you don't want is by giving your attention to something that you do want. But you have to take small steps in it. Torej, edini način, da nehamo privlačiti v svoje življenje, kaj si ne želimo, je, da dajemo svojo pozornost nečemu, kar pa si želimo. In potem delamo v tem manjše in manjše korake v tem. Torej, namenjamo več pozornosti temu, kar si želimo in počasi bodo iz naše vibracije odšle stvari, ki nas mučijo. S tem, ko dajemo svojo pozornost temu, kar si želimo, usmerjamo naše misli in kot magnet privlačimo še več tega. Torej, osredotočimo se na to, kar si res želimo. Tako, moji dragi, usmerite se na to, kaj si res želite. Sledite svojemu srcu, sledite svojemu sijaju in delajte še več tega, kar vas res veseli. In izražajte svojo unikatnost bolj in bolj. Dragoceni ste točno zato, ker ste edinstven izraz ljubezni.
Lep čudovit dan. Adijo, čau.